Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes je zame prav poseben dan. A veste ga zakaj? Danes, 3. februarja, pred 29 leti, se pravi leta 1993, sem podpisala pogodbo in začela sodelovati s podjetjem Now Life. In dejansko, kdo bi si mislil, da bom pri enem podjetju 29 let, skoraj 30 let, kdo bi si mislil takrat, da bom pisala knjige, da, lejte, kakšna neverjetna pustolovščina. In danes vam želim povedati mojo zgodbo. Ker na konc koncev, lejte, pred 30 leti, takrat je bil Markovičev dinar, Jugoslavija je razpadla, odločili smo se za samostojno Slovenijo. In seveda mnogi izmed vas se spomnite tega, mnogi izmed vas pa sploh še niste bili na svetu. No in v bistvu v tistem času je bilo to zanimivo obdobje. V bistvu je bilo ravno tako ena taka turbulenca. Bilo je razpadanje starega, se pravi vse tisto, kar smo poznali ali pa kar so naši starši poznali po drugi svetovni vojni, en sistem, pa se navadiš v tem živeti, je dobesedno razpadel. In seveda potem so se začele drugačne zadeve, ne? Kakor smo takrat hlepeli po neki svobodi, pa po nečem novem, pa vse, kar je dišalo po zahodu, no ja, smo mogoče zdaj siti tega, kar diši po zahodu in se vračamo nazaj v svoje korenine, v to naše pristnost, to naše, kar je naše slovensko. No in zdaj, če jaz gledam mojo pot. Ko sem, danes pri kosilu smo se pogovarjali z mojimi dekleti, in kako sem sploh pristala pri podjetju Now Life. V glavnem, pustila sem službo, imela sem 22 let in nisem imela pojma, kaj bom delala v življenju, samo to sem vedela, česa ne želim več. Pač vedela sem, da ne bom več hodila v službo, vedela sem, da ne želim hoditi od 7 do 3, takrat se je tako delal, ali pa od 6 do 2, zdaj se dela cele dneve, da ne želim biti ves čas med enimi in istimi ljudmi, da si želim poleteti. No, to v glavnem, to sem čutila. Zdaj pa, kje bom najdla tisto svojo strast, se mi pa po pravic povedan niti sanjal ni. In vem, da ste mnogi v takem obdobju zdaj, ko veste, da vas odtesnjuje vse skupaj, da ne morete več in nimate pojma, kam vas bo ponesla vaša duša. No in zdaj, če gledam ta moja pota, ne? Upala sem si spustiti navidezno varnost. Ker dejstvo je, da so mi vsi takrat govorili, pa ne boš puščala redne službe, a veš, kaj to je imeti redno službo? Vse v meni je kričal, ne zmorem več. In ko sem potem pustila službo in si vzela en mesec časa, da zadiham, sem začela iskati. Nekaj, kar mi bo prišlo pod roke in sem si rekla, vse, kar mi pride pod roke, poizkusam. Ne bom na prvo žogo rekla, ne, to ni zame, ne, tukaj ne bom uspela, ampak poizkusam, vidim, kako zgleda, po 3 mesecih si dam čas, da pač vidim, kam me nesejo poti in potem se odločim, ja ali pa ne. No in v glavnem, ta prvo posel sem ga najdla preko oglasov. In sicer najdla sem prodajo knjig po šolah. In verjemite mi, to bi bil tak biznis, če bi knjige jedal. Odlično. Ampak, lejte, ko enkrat knjigo kupiš, ko jo pregledaš, prebereš, ja, mogoče, da imaš priročnik, je nekaj, kar ostane, večkrat vzameš v roke, ampak roman prebereš in ga odložiš. No in zdaj, če gledam to mojo pota, ne, točno tam pri knjigah je bil en gospod, jaz sem prodajala po šolah knjige in v glavnem tam je bil en gospod, ki je šel v razred in je razdelil te knjige in učiteljica je stopila do njega in je rekla, da ima posel za njega. No in on mi je pokazal podjetje, kjer so vsi ploskali, kjer so bili vsi tako grozno navdušeni in zame je bil to tak, sem rekla, norico, to ni zame. Ampak bom poskusila, da vidim. No in sem res poskusila in po 3 mesecih mi dejansko že kar lepo zalaufal. Zdaj pa kako sem začela?
A veste, zakaj vam to govorim? Zato, ker mogoče, če je zdelal nekdo v nekem prehodnem obdobju, bi bil mogoče lahko new life ali pa nekaj podobnega, rešilna bilka za umestni čas. Ni nujno, da boste to delali do konca življenja, ampak je lahko samo nek prehoden čas, da se najdete, da imate za preživeti in da lahko potem pač živite naprej. Ker mrežni marketing. Mrežni marketing je zadnjič rekla gospa Marjetka Miklavčič, je rekla, no, ujeta si bila v mrežo. In v osnovi mi je bolj všeč naziv večstopenski marketing. V več stopnjah. In zdaj ta večstopenski marketing pomeni, da jaz lahko, v bistvu sem samo uporabnik s popustom. Uporabljam prehranska dopolnila zase s popustom. In to je prva stopnja. In to mi je všeč, ker na konc koncev jaz sama uporabljam prehranska dopolnila, no pa da na te mislim, da je bilo vedno tako. Ko sem začela, pač imamo ekološka čistila in imamo tudi naravna prehranska dopolnila. In sem rekla pač, kdo rabi to? Predstavljajte si 30 let nazaj, kdo je uporabljal prehranska dopolnila. Pač mogoče tisti, ki je bil na smrt bolan, ampak ko si ostali, pač ne. No in ena gospa mi pa enkrat rekla po eni prekrokani noči, reče, pa ti to nič ne uporabljaš. Sem rekla, ne, a ti to ješ. Ja, jaz se tako dobro počutam. No in prvi vzdel, ki sem ga začela uporabljati, je bil Formula 4. Po Formuli 4 sem sama dejansko videla, da se počutim kot Formula 1 in tisto, kar se me je mene najbolj dotaknilo, navdušilo, to, ker tukaj noter je kombinacija železa, B12, potem pa bakar, pa C vitamin in to je kombinacija, ki izboljša kri. Jaz sem bila leta in leta slabokrvna in dejstvo je, da ta moja slabokrvnost me je pripeljala do tega, da sem bila utrujena, Jaz sem bila vedno utrujena. Pri 20 letih jaz sem bila utrujena, nizek imunski sistem, brez energije, pač sesuta. Lejte, danes pri 50 letih jaz imam več energije, kot pa pri 20 letih. Res veliko več. Jaz imam danes energije kot Formula 1. Res, kot Formula 1. Čakajte, zdaj računam. Če je bilo to 93. leta, zdaj pa 2000, ne, 28 let sem pri podjetju New Life, ne 29. No ja, tam nekje okrog 30. No, v glavnem, kakorkoli, zgodilo se je to, da sem videla pri sebi rezultate, da sem videla, da se boljš počutam. Zdaj pa kako sem potem začela moj posel? To so bile zame čist nove zadeve. Poklicala sem mojo prijateljico Tatjano in sem rekla, Tatjana, jaz imam eno zadevo. A lahko pridem k tebi pa k tvoji mami pa vama pokažem to. In dejansko sem šla tja, razložila, kar sem znala razložiti, ker v bistvu, lejte, jaz sem strojno šolo naredila, potem sem šla na strojni faks, potem sem pustila strojni faks in vmes takrat sem delala faks ob službi, pustila še službo in v bistvu, daj smo se učili o vitaminih. V 7. razredu pri biologiji. To je bilo pa tudi vse. Dejansko znanja nisem imela. No, jaz sem se začela učiti. Zakaj je B vitamin? Kje se nahaja B vitamin? Zakaj potrebujemo B vitamin? No, čistko mimo grede, kdor ima pomankanje B vitamina, je kronično utrujen, slabokrven, ima zelo suho kožo, lahko mu izpadajo lase, nekontrolirano se redi, ker B6 vitamin deluje na presnovo ogljikovih hidratov, se pravi hrano spreminja v energijo. Predvsem B vitamin je kot vžigalca. Komor manjka B1 vitamina, makrčev v mišicah, no naprej tudi recimo magnezija, komor manjka makrčev v mišicah. Ampak jaz takrat tega nisem vedela. Jaz sem samo to vedela, jaz sem utrujena in nekaj rabam. No, in ko sem videla, da meni to pomaga, sem rekla, to pa deluje. No, in tako sem počas začela. Ena stranka, druga stranka in veste, nam nikdar pozabila, jaz sem potem delala tudi večni vojski posel. Se pravi, da sem lahko tudi nekomu, ki je bil brez službe, ponudila pač možnost dodatnega zaslužka. In očitno so, veste, zmerom sem gledala tako, da tisti, ki so simpatični, pa sem rekla,
Jo, gospa, vi ste pa tako simpatična, da bi bila dobra za moj posel. In potem že leta kasneje, se pravi, to je bilo že 5-7 let kasneje, ko sem že delala ta posel, se je rodila ta najstarejša hčerka Sara, pa potem vse tri nosečnosti, pa sem v bistvu zraven delala, pa otroci, pa posel, pa tako naprej. V glavnem. Ravno danes smo se o tem pogovarjale, kako so one uživale, moje tri hčerke, ker sem jih oblačila povsod. Jaz sem bila 5 let doma pri njih, ko so bile mečkane, in so z mano hodile na firmo v Ljubljano in so z mano hodile k strankam. In a veste, kaj se je zgodilo enkrat? Bile smo pri zdravnici. In ko smo bili pri zdravnici, zdravnico sva se pogovarjali pač o težavah mojih otrok. A ne, kar se tiče zdravja, ne vem točno, kaj je bilo. In Sara to posluša in reče na koncu: "Joj, vi ste pa tako simpatična, da bi bila dobra za mamičin posel." Zdravnica se je začela smejati, ampak očitno je Sara to, kad slišala to, da sem rekla: "Vi ste pa tako simpatični, da bi bili dobri za moj posel," da dejansko je tudi ona povabila. No, zdravnica se ni upisala v moj posel, ampak lejte, smo pa imeli kar nekaj zdravstvenih izzivov. Recimo, alergija, dermatitis pri srednji hčerki, pri Piji. In potem, ko sem obupala nad vsemi raziskavami in vsem in sem rekla, zdaj pa dovolj, zdaj pa moje otroke začnem sama šlihtati. Pač znanja sem imela za dost. In potem nismo nekih 3 leta mogoče niti šle k zdravnici več. In ko spet pridemo po dolgem času, ta ista zdravnica reče: "Ja pa kje ste moje redne stranke? A ste se preselili?" Ona reče. Se rekla: "Ne, ampak zdaj pa dovolj, jaz sem pač vzela stvari v svoje roke, vitamine poznam, vem, kako delujejo in pač moj otroci zdaj jejo vitamine." In vem, da je bila, ne vem točno, kaj je bila ena zadeva, enkrat reče ta naša zdravnica otroška, ko sva se pogovarjali nekaj glede zdravja, pa rekla: "A veste kaj, preden gremo naprej, dajte malo pojačati tisto vaše, karkoli že imate, ker očitno deluje." No, tako. Da vam povem nekaj primerov v teh skoraj 30 letih. En tak primer je sigurno moja zgodba, ker sem po 3 nosečnostih s pomočjo Neo Life Shake-a shujšala v bistvu prišla do iste oblike, kot sem jo imela pred prvo nosečnostjo. En tak primer, zdaj mi vse shod tale moja tončka na misel. Moja tončka. Zakaj me je poklicala ta tončka? Poklicala me je zaradi tega, ker je bila že doma, ker je bila v penziji in je iskala nekaj, kar bi bilo poleg penzije, da bi lahko zaslužila. In je začela delati in s to tončko so se tako neverjetno ujeli in njo sem prva leta klicala Francka. In jaz verjamem v to, da je to spomin duše, ko nekoga enostavno ga kličeš tako, kot ga imaš nekje globoko v sebi v spominu. V glavnem, ona je še vedno moja stranka, leta in leta sva že na vezi, se pravi vsega skupaj 21 let. Veste, to so tanka dolgotrajna prijateljstva, ne moram reči, da so to stranke, ampak to so prijateljstva. Potem nam nikdar pozabila gospa Marija, je bila ravno tako v penziji in ona se je pa navličala poslušati poročila in je znorela. Pri 70 letih je rekla: "Dovolj, jaz si bom poiskala posel." In je poklicala. In v glavnem ona je bila tako neverjetna, kadila je kot Turk. Zdaj pa zakaj govorim je? Ona je v bistvu tukaj pa začela tudi ta predavanje za osebno rast poslušati in enkrat se nam nikdar pozabila, nekje sva bili skupaj, in je razlagala o tem, kako jo je njena tašča povabila na neko praznovanje in nekaj so imeli v družini, neka zamera. In mi je razlagala tako: "Zdaj sem pa odložila vse, stvari so se uredile." In imela sem takrat občutek, da tist kamen, ki jo je bremenil celo življenje, tista obtožba, da je ona to odložila in če zdaj umre, ona je svobodna. In a veste, kaj se je zgodilo? Ni bilo dolg potem, mogoče mesec, dejansko Marija se je ulegla na kavč in je zaspala. Prav svoje življenje je dopolnila.
In to je tudi ena taka, tako lepo poznanstvo. Še vedno z njenimi otroki sem še vedno v navezi. Potem, če pomislim, ne toliko lepih zgodb, zdaj mi pride na pamet gospa Marjetka, tudi tukaj ena taka dušna povezava, pa gospa Milojka, taka dušna povezava. To so vse ljudje, ki so nekako stranke, prijateljstvo, to se vse nekako pomeša med sabo in jaz sem toliko srečna, ker vidim, da s tem lahko ne samo pomagam moji družini, ampak tkem take lepe odnose in tudi vem, da mnogi izmed vas, da sem vam pomagala s to kombinacijo vitaminov, ki enostavno rečete, to pa pomaga, deluje. No ja, zdaj vam pa pokažem še ne toliko sončno plat tega podjetja, ker na koncu, veste, vsaka medalja ima dve plati. Kakor so po eni strani res izdelki res vrhunski, ampak moj ta mentor, življenjski mentor, pa še vedno nekaj čistem, ker se mi glas zatresel, z njim imam neko karmično vezo. No in ta moj življenjski mentor, leta nazaj, smo bili na eni večeri in se nagne tako naprej in reče, Minka, ti lahko dam na svet. In jaz radoželjna na svetov, ker on je bil uspešen, da mi da nek na svet. On me pogleda v oči in reče, Minka, ti si čarovnica. Ljudje se te bojijo. Kako sem bila jaz užaljena. Dejansko, jaz sem potem prav hitro zaključila s tisto večerjo, odšla, po poti jokala in sem rabila približno 2 leti, da sem dešifrirala, kaj mi je v osnovi ta človek sporočal. Veste, kaj mi je sporočal? Minka, ti si čarovnica, pomeni, Minka, ti imaš moči. In to, ko je rekel, ljudje se te bojijo, kakšni ljudje, kdo so ti ljudje, a je naredil raziskavo, je naredil anketo? Ni. Dejstvo je, da on je govoril zgolj o sebi in je rekel, jaz se te bojim. In pogledajte, vsakič, ko vam rečejo, ljudje, kdo so ti ljudje? Ljudje govorijo, tisti, ki vas nekaj obtožijo, zgolj o sebi. No in v glavnem, ta gospod, moj mentor, on je v bistvu glavni krivec, ki se lahko njemu zahvalim, da sem začela delati preko spletne strani, da sem obrala svojo pot, da sem začela delati preko interneta, da sem se naučila internetnega marketinga ne nazadnje, da sem prišla do novih idej, zato ker enostavno nismo najdeli skupen jezik. In, a vidite, tisti, dobesedno, če vam življenje ponudi limone, je pač naredite limonado iz tega. Ker dobesedno, jaz sem naredila limonado iz tega, a ni to dobro. In vsak lahko to naredi v svojem življenju. Spet ravno, danes smo se pogovarjale, ker sem rekla, zakaj sem potem 5 let bila doma, ker sem ostala doma. Ne bil en ključen dejavnik, imeli smo piknik. Bila sem noseča za pijo in dejansko v 3. mesecu nosečnosti sem bila in ena od teh mojih nadrejenih na pikniku ni dala. Dejansko je štela čevapčiče. In na koncu sem jaz popenila, ker sem rekla, pač ne moreš, ko ljudje so prišli, so plačali in na koncu, niti ne vem, če je dala rokovico gor, ampak jim je v rečke dajala meso, da si bodo doma pač spekali čevapčiče. Ljudje so bili lačni, so si pice naročili za na piknik, tako. In jaz sem potem takrat znorela in na koncu sem rekla, halo, Minka, porabljaš svojo življenjsko energijo, da poskušaš nekoga spremeniti. Za koga že? In enostavno sem rekla, jaz se ne grem več, jaz bom doma ostala, delam od doma, noseča sem, škoda mojega otroka. In sem lepo ostala doma, no potem sem še enkrat zanosila, tako da se je rodila še Anja in sem bila v glavnem 5 let doma na porodniški in to so bila najboljša leta mojega življenja. Dobesedno, ja, res, da sem oblačila te moje otroke povsod, ampak, joj, nam nikdar pozabila, ko je bila Sara še čist mečkana, smo hodile po gobice in je klicala,
Gobice, gobice. Jaz sem bila z otroki doma. Veste, kaj to pomeni? Biti doma z otroki. Zdaj tisti, ki ste zdaj le doma z otroki, to je tak blagoslov. Dajte se umiriti, to je tak blagoslov, da si lahko z otroki. In vam povem, da to je nekaj, kar je investicija za odraslo dobo. In poskuste narediti čim bolj zabaven ta obdobje. Ja, dajte kdaj pogledati skozi prste, pa se ni tako vse težko, ker na koncu koncev, lejte, na koncu življenju šteje, koliko imaš templov, koliko imaš pet, to v življenju ne šteje. Res ne šteje. V življenju šteje odnos. In lejte, jaz jih tako učim in sem toliko ponosna na moje tri hčerke, res ponosna, ker vidim, kako je vsaka na svojem področju močna, samozavestna. Res jih imam rada. In a ni to fajn, da vidiš, da si nekoč vlagal v otroka noter in imaš in zdaj pa vidiš, kaj je zrasel ta otrok, ki je zalivan. A ni to dober? No, ampak zdaj, če se vrnem na tale posel. Dajmo pogledati še. Očotove karte. Razmišljala sem, kaj bi na konc koncev, zdaj ni slovenska beseda, častima, ne? Ker je na konc koncev skoraj 30 let, 28 točno. Razmišljala sem, da vsi tisti, ki boste karkoli naročili na moji spletni strani, pa sem dopište v komentar, da ste, oziroma ko boste vdali naročilo pod opombe, da ste gledali video in vam bom dala neko darilce zraven, tako po navdihu. Ali vam bom dala kristalček, ali vam bom mogoče dala eno vrečkico tega Pro Vitality Plus za energijo, lahko mi pa napišete, kaj želite in vam bom v bistvu nekaj dodala zraven, ker res želim se zahvaliti tudi na konc koncev vam, ki me podpirate, ker lahko tega živim. Veste, ker lahko tega živim. In veste, da sem hvaležna, ker ja, vsakič znova sem hvaležna. Ja, pa tudi sem, da sem nekoč imela korajžo, da sem rekla, jaz se ne grem več na ta način. Veste, to je tudi, a ne, pogum. Pogum je nekaj, a ne, da upaš narediti nek korak v neznano, ker na konc koncev te potem res stvarstvo podpre. Kaj je prišlo iz občenec? Mogoče je zdaj to bolj sporočilo za vas, ali pa tudi za mene, ne vem. Dajmo pogledati, štiri karte sem potegnila in so prišle karte. Prišla je karta odklepanje ključavnice. Samo odpreti je treba ključavnico in si na svobodi. Samo odpreti in dovolj, da pride novo življenje, da se nekaj novega naredi. Zanimivo je, da je prišla karta lenoba. Lenoba, rušenje starega in se začne spreminjati nekaj novega. In več, ko dajemo, več imamo. A ni zanimivo? Čisto obilje, čista radost, čisto obilje vsega. No ja, upočasnitev tempa. Za koga je ta? Mogoče za me? Mogoče za vas. Ko vidite, da morate mogoče nehati dirjati skozi življenje, mogoče tudi za me, da si več časa zase vzamem. No ja, mogoče. Dajmo pogledati še prehod v novo dobo. Da vidimo, prehod v novo dobo, dve sta ven padli, da vidim, kjera pa pride ta tretja. Angeli nas podpirajo, zvoki in angelske sfere. Potem je pa prišla želja. Želja, kaj si želiš? Mogoče postavitev ciljev. Ker če si zapišemo, kaj želimo, čez 3 leta, kje želimo biti, in dejstvo je, da večkrat, ko si naslikamo te zadeve pred očmi, bolj sigurno bomo tja prišli. In vodstvo, srce mi vedno pove, ki je prava pot. Slišati notranje vodstvo in zdaj, kako lahko slište notranje vodstvo, to je mišični test in če vidite, da se vprašate, recimo, vedno samo za sebe, ne vem, to, kar ta trenutek delam, je dobro za mene. Ja, dajte se vi zase vprašati in se lahko vedno vprašate, če je to ta prava pot za vas. No, tako da, v glavnem, ja, en kup dobrih zadev, res sem hvaležna. 28 let,
uspešne poti. Ja, uspešne poti. Ogromno sem prepotovala s tem podjetjem, ogromno videla, ogromno sem se naučila. Osebna rast, tukaj dejansko me je to podjetje Now Life oziroma to, kar sem želela napredovati, prisililo, da sem začela delati na sebi, da sem parkrat pristala na tleh, kar močno pristala na tleh in dejansko na podlagi tega sem to, kar danes sem. In spet je prišla karta proslavljanje, ja, absolutno. Čas je za proslavljanje, ker dejstvo je, da... Ja, zdaj le bom šla proslavljati. Ta mala hčerka Anja peče mafine iz polnozrnate moke. In zdaj le si bom vzela čas za moje otroke, ker je čas za proslavljanje. Čas za njih, ker na podlag tega, ker sem se nekoč odločila, da bom delala drugač, sem prišla do svobode. In to isto vam želim. Da najdete svojo pot tam, kjer boste vi svobodni, kjer boste imeli občutek, da prispevate ne samo svojo denarnico, ampak k izboljšanju zdravja, počutja, navdiha tudi drugih ljudi. Se pravi, da svojim delom vplivate na življenja drugih ljudi. In potem, ko to delate, v bistvu, veste, imate poslanstvo. In to poslanstvo je, da delate dobro v življenju ljudeh. Tako da, želim vam vse dobro, uživajte in ja, jaz sem prav srečna, da sem tukaj, kjer sem. In želim enako tudi vam, da ste srečni tam, kjer ste.